Katera je prva stvar, ki pomislite na njo, ko slišite besedo ljubezen? Družina. Ne, to mi je prvo prišlo na misel, težko bi rekla, zakaj. Ena varnost, razumevanje. A ne, starejših je to. Ne? Pa povezanost. Meni je zelo velik varnost pomen, tako da se lahko na nekoga nasloniš. No? Dve osebi, ki nimata uvir, nekako, ki si dajeta vse, kar čutite. Pač ena od njih je sigurno mama, pa ne zato, ker je bil včeraj materinski dan, ampak ker pač je to en človek, ki mi je dal največ v življenju. Kako veš, da je ljubezen? Mislim, da zato, ker nimaš več strahu, da bi bil to, kar si. Ker si lahko res, mislim, ne razmišljaš dejansko o tem, kaj je prav, kaj je narobe, zakaj bi mogel biti tako, pač ni vprašan, dejansko samo si. In drugi to sprejemajo, ker te imajo radi in ti pri njih isto sprejemaš, ker te imaš rad. Kaj je vaša prva asociacija, ko slišite besedo ljubezen? Eno od bistvo življenja, ker je življenje prazno brez njega. Kaj pa recimo občutki, ki jih doživljate, ko si predstavljate ljubezen? Komplicirano. Ampak kdaj preprosto? Ja, v tem trenutku prva stvar, ko mislim, da slišim ljubezen, oseba, recimo moja mami, pač predstavlja neko brezpogojno ljubezen. Pač pa verjetno, ko mislim na ljubezen, pač mislim na takšnega partnerja, pač vse ljudi, ki jih imamo radi, od prijateljev do družine, do pač verjetno do ljubezen do sebe, ljubezen do stvari, ki jih počnemo. Ful tem mehne stvari, da prije do tebe in to objame, ali pa da prije do tebe. Zame je to najpomembnejša stvar v življenju. Vse temelji na njej. No. Pa v bistvu nekaj, kar nas vse povezuje in no, tudi zdravlja. No, rekla. Se mi zdi, da je to, ja, da je to stvar, ki... Brez kjere je pač to je smisel življenja, ljubezen. Definitivno. Spoštovanje. To je ključ, se mi zdi, vse v odnosu.